Že res, da v Sloveniji zelo radi isti voz vlečemo vsako svojo smer in zato veliko krat nikamor ne pridemo. Ampak kadar je res treba pomagati, združimo moči in tudi zato imamo v dvomilijonske državi 180 tisoč prostovoljcev. Danes so se zbrali tisti, ki so si prislužili naslov najboljši prostovoljec minulega leta. Nesebična pomoč drugim, pripravljenost žrtvovati se za sočloveka in več 100 ur opravljenega prostovoljnega dela letno. Vse to odlikuje nagrajene prostovoljce. Sem prostovoljni gasilec, spremljevalec oseb s posebnimi potrebami. Sem tudi prostovoljec pri združenju policistov, tako da sem aktiven na mnogih področjih prostovoljstva. Priznanje so podelili v treh starostnih kategorijah. Med najstarejšimi je nagrado dobil Črtomir Urbašek, ki pomaga predvsem socialno ogroženim starejšim. Prostovoljno delo je pravzaprav tisto, kar te izpolnjuje, kar ti daje še tisto nekaj zraven, da nimaš samo, bi rekel, tistega obveznega dela, pa da se ne čutiš nečemu obvezen, pa ne vem kaj. Največje priznanje pa je dobila skupina mladih iz Kotelj na Koroškem. S šivanimi voščilnicami že 12 let zbirajo sredstva in obnavljajo razne sakralne objekte in spomenike. Raztreseni mladi iz cele vasi smo postali skupnost. Prijatelji, povezani, se s tem ob strani, se poznamo in se da iz tega pozitivizma, iz tega, ko skupaj držimo, ne, so nastale lepe stvari. Organizatori so ponosni na vse prostovoljce, ne le nagrajene, saj prav vsi izboljšujejo kakovost življenja v družbi. So praktično pripravljeni prenašati svoje znanje, izkušnje, pripravljeni pomagati, mogoče ljudem, ki jih sploh ne poznajo in s tem žrtvovati svoj čas. V Sloveniji prostovoljci opravijo kar 4 milijone ur prostovoljnega dela, vsem pa prostovoljstvo predstavlja način življenja.